Papež se je v Narodnem zgodovinskem parku Neodvisnosti, kjer so bili navzoči pretežno člani španske skupnosti v ZDA in drugi imigranti, udeležil dogodka za versko svobodo. Dogodek se je odvijal na kraju, kjer so se rodile Združene države Amerike in kjer so bile svoboščine, ki opredeljujejo to državo, prvič razglašene, kot je dejal papež Frančišek v nagovoru, v središču katerega je bila seveda verska svoboda. Verska svoboda po svoji naravi presega kraje čaščenja in tudi golo področje posameznikov in družin. Verska dejanja in verske razsežnosti niso del subkulture, ampak so del kulture ljudi in narodov. Vera odpira nova obzorja, spodbuja dostojanstvo in človekove pravice vseh ljudi, je dejal papež in ob tem spregovoril o vlogi in dolžnosti verstev v današnjem svetu. Nujno je, da pripadniki različnih verstev združijo svoje glasove in pozivajo k miru, strpnosti, spoštovanju dostojanstva in pravic drugih. Papež je na to spregovoril o priseljevanju v ZDA, kar je vprašanje, ki politike deli že dlje časa. Ne izgubite poguma pred izzivi in težavami, prosim vas, da tega ne pozabite, tako kot tisti, ki so prišli sem pred vami, tudi vi prinašate številne talente v vašo novo državo. Nikoli se ne sramujte svojih tradicij, ne pozabite na tisto, kar ste se naučili, predvsem od starih, to je prispevek, s katerim lahko obogatite življenje te ameriške dežele.